Moški pevski zbor Gotovlje letos praznuje 130-letnico delovanja. V ta namen so konec maja pripravili sklop prireditev, s katerimi so obeležili ta pomemben in visok jubilej organiziranega zborovskega petja v kraju in mestu Žalec. Osrednji dogodek je bil slavnostni koncert zbora v soboto 25. maja v domu drugega slovenskega tabora Žalec. Pevci so se pod vodstvom zborovodje Matevža Pušnika predstavili z bogatim repertoarjem izbora pesmi in navdušili obiskovalce. Na odru so se jim pridružili tudi gostje, in sicer sopranistka Nataša Zupan, sestav trobil glasbene šole Rista Savina Žalec, folklorna skupina Kobula Petrovče, program pa je povezovala Olga Markovič. Zbrane je v imenu organizatorja nagovoril Bojan Pevec, prejemnik letošnje Savinove plakete, ki je povedal, da se je v času prebujanja narodov v avstro-ogrski monarhiji na območju naše današnje domovine ustanovilo veliko narodno zavednih kulturnih društev, skupin in čitalnic, a redko kje se je ta zagon in razvoj ohranil vse do današnjih dni. Spomnil se je tudi začetkov zbora na čelu z Antonom Gorškom. Za spremljavo zboru pa so igrali tudi na obnovljen harmoni iz časov začetka moškega pevskega zbora Gotovlje, ki ga je društvo darovala družina Goršek. Ob jubileju so pripravili še tematsko razstavo, maraton koncertov pevskih zborov na Žalski fontani ter letni koncert ženskega pevskega zbora Savinski cvet Gotovlje v dvorcu Novo Celje.